Imeli smo nek kondicijski trening, kjer se teče 21 minut v krogu s pospraševanjem vsakih 30 sekund. Jaz se spomnim, da na koncu nisem vedel, v katero smer tečem, kaj šele, v koliko procentov moram dvigniti tempo. Svobodan Vuk, si najboljši strelec in igralec z največ nastopi za NK Domžale. Kako dobro se to sliši in da nam pove, kaj ti pomeni več? Ja, definitivno je to ena lepa številka, tako kot za nastope, tako tudi za gole. Mislim, upam, da bo še kakšen gol več, prav tako tudi nastop. Zdaj izbirati med tem dvema je to težko. Za oba rekorda sem izjemno vesel, tako da ne bi se mogel opredeliti neki, kateri mi je ljubši. Se spominješ debija? Ja, se spomnim, to je bilo proti ekipi Interbloka v Ljubljani. Takrat sem igral na krilnem položaju, ni bil moj ta osnovni položaj, tako da se dobro spomnim, ni se dobro končalo. Bil sem zamenjan na polčasu, tako da nisem glih zadovoljil želja trenerja. Kaj pa prvega gola? Se tudi spomnim, ja, že en čas nazaj je bil pa v Nafti Lendava. Tako da spomnim se tudi potem, da sem za tem prvim zadetkom dobil tudi rdeči karton. Tekmo smo pa, hvala bogu, uspeli zmagati z 3-2, tako da je bilo malo lažje po tekmi. Kateri gol ti je pa najbolj pomemben? Zdaj nekega, ki bi mi bil najpomembnejši, nimam, se pa spomnim, recimo eden izmed ljubših je pa bil v Mariboru, ko smo zmagali 3-0. V bistvu sem dosegel dva zadetka takrat, tako da mi je to ostalo v spominu. Če gremo na začetek, prišel si iz Kamnika, najprej v U14 selekcijo, pa potem nazaj v Kamnik. Po povratku pa si prestal daljšo probo in nekako naredil ta zahteven preskok, drži? Ja, drži. V bistvu jaz sem v Domžale prišel pri U14, takrat sem tukaj odigral eno leto, potem sem se vrnil nazaj v Kamnik, potem pa pri članih se vrnil spet v ekipo Domžal. To se je pa zgodilo tako, da smo odigrali neko prijateljsko tekmo takrat s Kamnikom, kjer smo mi bili v tretji ligi. Tisto tekmo sem odigral na nekem solidnem nivoju in potem me takratni trener Darko Berjuko povabil na probo v Domžale. Kako gledaš na začetek v Domžalah? Dolgo je že od tega, prišel si kot mlad napadalec, danes si med starejšimi v ekipi. Verjetno je kar ta neka razlika 10 let, se pozna. Ja, jaz mislim, dobro se spomnim teh začetkov. Vem, da so bili zelo težki. Takrat tisti preskok iz tretje v prvo ligo je bil zame nekaj res težkega. Od treningov do tekem, nek drug nivo, nek zelo visok takrat zame. Ampak ja, nekako mi je uspelo se obdržati v tej prvi ligi in na koncu sem dosegel neke številke, ki si jih mogoče na začetku nisem niti predstavljal. Izkušnja na Norveškem, za Tromso si igral, kako je bilo na Norveškem? Ja, na Norveškem neka specifična sredina, čisti sever, tako da na začetku sem se mogel malo privaditi na ta stil življenja njihovega, njihovo mentaliteto. Ampak kar se tiče pa nogometa, pa to, pa mislim, da po kvaliteti se Slovenija lahko kosa z norveškim nogometom. Jaz sem imel malo smole iz poškodbo, tudi ko sem prišel v Tromso, tako da me je to tudi malo zaznamovalo. Ampak ja, no, kar se tiče pa življenja, je pa zame bilo kar malo težko. Zakaj? Ja, zaradi podnebja v bistvu. To je bil glavni razlog, nekako te noči, ta mrak, nekako depresivno vreme. Ne vem,
si ne bi mogel predstavljati, da bi gor živel celo življenje. Upoklican si bil tudi v Slovenijo B pred leti. Je bila to nekakšna dodatna kljukica v karieri? Pa je, vsekakor je bila to neka nagrada. Takrat se spomnim, da sem tiste pol sezone dosegal 8 zadetkov in smo takrat prejeli vabila te igralci iz slovenske lige. Vsekakor sem bil zelo vesel pa počaščen tega upoklica. Mislim, da je bila ena lepa izkušnja, da sem imel priložnost tudi sodelovati s Srečkom Katancem. Tako da, ja, sem neka pozitivna stvar v moji karieri. Če primerjava začetek in današnji čas, neka primerjava, govorimo o načinu igre, igriščih, razmišljanju mladih igralcev, a je res takšna razlika med 2010, 2020, 2023? Pa je, mislim, da je kar velika razlika, spoh, ne vem, v obnašanju igralcev mlajših takrat in zdaj. Jaz se spomnim, da nas se nekaj dosti spraševalo, nismo imeli neke besede. Vsem se mi zdi, da danes imajo te mladi malo več svobode, nekak večje možnosti za narediti nek večji korak v njihovi karieri. Za konec, če imaš kakšno anekdoto, ki ti pride najprej na pamet, v vseh teh letih se je verjetno nabralo kar precej. Pa ja, anekdot je ful. Mislim, jaz se spomnim še prvega treninga v Domžalah, to je bila mogoče malo taka smešna situacija, kjer sem prišel na prvi trening. Imeli smo ga takrat v Radomljah, smo še trenirali. Imeli smo nek kondicijski trening, kjer se teče 21 minut v krogu s pospraševanjem vsakih 30 sekund. Jaz se spomnim, da na koncu nisem vedel, v kjero smer tečem, kaj šele, v koliko procentov moram dvigniti tempo. Spomnim se takrat tudi mojega soigralca Darka Topiča, ki me je desetkrat v tej vaji prehitel, je tekel to hitro, da me je 12-krat po moje prehitel, ampak ja, no, to je ena taka izkušnja, kjer se spomnim še danes in če vprašamo naše maserje, pa to, ki so bili v tistem času, se bojo tudi oni spomnili tega.